Recimo za začetek bi bilo moje prvo vprašanje, vi ste predsednik Koroške enotne liste. Me zanima, kakšen je recimo za začetek, če lahko, vaš politični profil, recimo politični spekter, levo, desno bora, ali kakšna tridimenzionalna plemica, pa tako recimo, če lahko s tem začnemo. Jaz bi dejansko začel malo bolj v zgodovini tega samostojnega političnega gibanja koroških Slovencev, ki ima pravzaprav dolgo tradicijo. V bistvu je na avstrijskem Koroškem bila situacija vedno taka, da na žalost politične stranke večinskega naroda niso bile pripravljene v bistvu upoštevati pravic koroških Slovencev, niti jih niso skušale obeljavljati v svojem političnem vsakdanu. Obratno, v bistvu je vedno veljal tako imenovani trostrankarski pakt vseh političnih strank na Koroškem proti interesom slovenske narodne skupnosti, tako, da je v bistvu potem slovenska manjšina bila prisiljena, da se politično samostojno in neodvisno organizira. Zato mi po profilu nismo svetovno-nazorsko opredeljena politična stranka, pač pa smo narodno opredeljena stranka, ki ima nekako za cilj, da je zbirna stranka. To se pravi, mi skušamo nekako pobirati od levega do desno-sredinskega bloka med koroškimi Slovenci, pričemo pa nekako združujemo ljudi na vsebinah in glavni težišči ali pa glavne tri stebre naše politike bi lahko opisal na eni strani seveda prizadevanje za enakopravnost slovenščine na vseh področjih, uveljavljanje mednarodnopravnih določil, manjšinske zaščite, pol vprašanje demokracije, človekovih pravic in seveda tudi vprašanje regionalnega razvoja, kajti tudi to moramo vedeti, da je prav tisti predel južne Koroške, ki je naselitveno področje koroških Slovencev, od nekdaj bil zapostavljen predel. To so ga gospodarsko želeli izsušiti in na ta način tudi slabiti slovensko narodno skupnost. In tretja komponenta, ki je vedno bolj pomembna po naši oceni, pa je pač to uveljavljanje tudi projektov čezmejne narave in sodelovanja s strukturami v Republiki Sloveniji. To so nekako tisti trije glavni vsebinski stebri naše politike in kot rečeno, na tej osnovi skušamo delovati po naših najboljših možnostih in povezovati koroške Slovence preko vseh svetovno-nazorskih meja. Bi pa vprašal, kakšen je pa odnos z drugimi organizacijami? Vemo, da imamo na primer Narodni svet koroških Slovencev in druge organizacije. Kako se delujete med sabo? Pride, kdaj do trena ali večinoma stališče združeno pri političnih vprašanjih? Naša razcepljenost, manjšinska politična, je ena glavnih hib uveljavljena naših pravic. Mi smo vedno bili na stališču, da je treba povezovati in čim bolj široko zajeti koroške Slovence in se ne strinjamo s politiko neke cepitve ali razdeljevanja političnega prostora. Kajti to je v bistvu strategija naših nasprotnikov, ki so vedno želeli tudi tako rekoč vladati in deliti, ne. In so na ta način dosegli, da imamo na Koroškem zgodovinsko gledanost dve krovni organizaciji po zadnjih cepitvah pred nekaj leti celo tri. In mislim, da to je potrata resurs, kajti vedeti je treba, da ima pač vsaka teh struktur tudi nek svoj organizacijski aparat in v bistvu ni potrebe po tako močni razdrobljenosti te organizacijske strukture koroških Slovencev. Zato je naš cilj vedno bil, da povezujemo in da skušamo peljati te strukture skupaj in hvala Bogu smo v bistvu potem še edina, zaenkrat edina politična stranka in s tem imamo tudi nek drug aspekt, tudi še na eni strani to civilna družba in mi smo edina politična stranka, ki pa želi imeti sicer korektne odnose do vseh teh organizacij civilne družbe, vendar si tudi jamljamo pravico, da včasih kritično povemo naše mnenje, če se ta politika naših organizacij nekako poveč usmerja v osebne organizacijske interese in premalo v te skupne interese narodne skupnosti na Koroškem. Iz tega razloga verjetno predlagate reorganizacijo koordinacijskega odbora koroških Slovencev, pa mogoče malo tej reorganizaciji pa samo pomenu tega odbora. Koordinacijski odbor koroških Slovencev, to je bil en poizkus nekako bolj povezati vse te merodajne politične faktore med seboj in se približati nekemu tako imenovanemu demokratičnemu skupnemu zastopstvu Slovencev na Koroškem. To je seveda dolgoročni cilj, ki ga zasledujemo v bistvu vsi
ki resno razmišljamo v interesu slovenske narodne skupnosti. In ta koordinacijski odbor do sedaj sestavljata dve glavni krovni organizaciji, Narodni svet koroških Slovencev in Zveza slovenskih organizacij s po 30 člani. In mi smo pač predlagali sedaj reorganizacijo tega telesa s ciljem, da bi v bistvu vključili tu not vse merodajne faktorje koroških Slovencev, predvsem na eni strani civilne družbe v celoti, na drugi strani pa tudi predvsem tiste strukture, ali pa tiste ljudi, ki imajo legitimacijo. To se nam zdi pomembno, kajti nekako govoriti za narodno skupnost je lepo in prav, sem možeš pa tudi povedati, za koga govoriš in kdo te je za to legitimiral. In mislim, tu je pač problem društev, da po naši zakonodaji lahko že 3 osebe grejo na urad in prijavijo neko društvo in potem lahko tudi to prijavijo kot neko krovno strukturo koroških Slovencev. Njim treba dokazati, koliko imajo sedaj zaupanja pri ljudeh, koliko imajo recimo tudi nekih političnih glasov, kar pa mora ena stranka kot je naša tako rekoč dnevno dokazovati. In s tem bi po moje oceni pridobili na pomenu in na teži občinski predstavniki, izvoljeni občinski predstavniki v občinskih odborih in seveda tudi društva, ki se na terenu trudijo za našo stvar. To bi bila po moje oceni ta naš predlog predvsem decentralizacija tega manjšinskega zastopstva. Ja, zdaj, meni mi se... Oprostite, vse ni hudega, če... Justi, ti lahko prideš, če imaš kofe. Ja, mislim, to močne... To ne moti. Ne, kje pa. Zdaj, mene zanima malo ta, vi kot politična organizacija, imate kakšen vpliv tudi recimo na te kulturne, na kulturno dogajanje na avstrijskem koroškem, ker pač imam nekako občutek, se to je verjetno čisto spontano nastane, da pač manjšine slovenske tu na avstrijskem je veliko bolj upeta, povezana s tem slovenstvom, slovensko identiteto, narodnim izročilom in recimo tem. Ne. Vi kot politična stranka imate kakšen vpliv tudi na kulturno dogajanje, pa na to spodbujate te stranke? Seveda, to celo po mojo oceni zelo močen vpliv, kajti če poznate te naše strukture, potem je zelo zanimivo, da so naši občinski svetniki, ki so izvoljeni v občinskih odborih 22 južnokoroških občinah, kjer smo pač zastopani, so tudi ponavadi glavni nosilci kulturne dejavnosti tamo v svojem kraju. To je dosti krat gre z roko v roko, da so pač to ljudje, ki so aktivni na enem, drugem in morda celo tudi tretjem področju. Je pač usoda neke manjšine, da nas ni toliko in zato morajo pač sposobni ljudje, ki nekaj znajo in nekaj veljajo, se udejstvovati na različnih področjih. In mislim, da smo mi predvsem tudi z našim delom dosti krat močno pomagali kulturi, predvsem na terenu, da se tudi lahko afirmira, ker je važno, da tudi občine finančno stimulirajo. Kaj je to recimo gledališče, take stvari? To je na primer neprofesionalno gledališče, to so predvsem tudi mladinski projekti, to so pevski zbori, to so recimo lutkovne skupine in tako naprej. To je to, kar pravzaprav najbolj močno še živi na našem podeželju in tudi prav naša lista tu veliko prispeva k temu, da se ohranjajo kulturni domovi, da jih javna roka na nek način finančno podpira, da se tudi občine vključujejo finančno podporo, sicer skromno, a vendarle tudi slovenskim društvom, da ne gre cel denar teh občin samo za nemška društva in tako naprej. Tu je po mojem ena dobra sinergija, ki se obnese in na katero smo kar lahko ponosni.